Ko pridemo enkrat na teren, si pač izberemo eno reprezentativno območje, da je dovolj velik naklon, da ni dreves zraven, ker pač dreves pada sneg in so razmere tam drugačne, da območje ni prehojeno oziroma presmučano. In tam se pač odločimo, da bomo skopali prerez snežne odeje. Najprej izmerijo višino snežne odeje. Kopljajo čim globlje oziroma do prve debelejše in trše plasti. Ko enkrat odpremo pač snežno odejo, zmerimo temperature. Mi jih merimo na vsakih 10 cm, da vidimo, pa, če so pogoji za nastanek globinskega sreža. To je posebna vrsta snega, snežnih kristalov, ki ima takšno vlogo kot kroglični ležaj. No in ta globinski srež raste, kadar temperatura na 10 cm je različna od 2-2,5 stopinj. Vrste snega, kot so globinski srež in babje pšeno v spodnjih plasteh snežne odeje, povečujejo možnost nastanka snežnih plazov. Z razlikami v temperaturi si pomagajo tudi pri določenju meja med različnimi plastmi snežne odeje, še posebej tam, ker z enostavnim preizkušanjem ne zaznajo razlik v trdoti in ne morejo natančno določiti meje med dvema plastema. Temperatura pomaga tudi pri določanju vlažnosti, kar preverijo tako, da sneg stisnejo v pest. Mrzel sneg je suh in se ne sprime v kepo tako kot vlažen. Če se temperature tam zelo nizke, to pomeni, da je sneg zelo suh. Če so temperature tam okrog nič stopinj, je pa že vlažen, se tudi že v snegu vidijo pač kapljice vode. Recimo, če je sneg bolj moker, če so kristali malo večji, so tudi bolj taki sivkasti. Včasih se tudi vidi plasti puščavskega peska, če je prinesel k nam. Če gremo pa lepo s prstom skozi in čutimo v bistvu razlike v trdnosti. No. Na podlagi tega določimo pač koliko plasti imamo. Z roko preverijo tudi trdoto snega. Najmehkejši sneg se vda, že če van zarijejo pest, najtrši pa šele, ko van zapičijo konico noža. Preverijo pa tudi velikost in obliko snežnih kristalov. Predvsem nas zanimajo, kako so plasti med sabo povezane. To je zelo važno. Letos imamo veliko snega, veliko plasti, no je pa zanimivo, da so kar saj vsi dosedanji poskusi, ki smo jih delali v zadnjih tednih, pokazali, da so plasti sorazmerno dobro povezane. Samo s pregledom prereza snežne odeje se ne da napovedati snežnega plazu. Lahko pa se predvidi, katere plasti snežne odeje bi lahko splazile. Po prerezu izvedejo preizkus opredelitev stopnje nevarnosti. Iz snežne odeje izrežejo kvader z vrhno ploskvijo 30x30 cm, ki ga obremenijo z različno močnimi udarci. 10 udarcev z dlanjo, 10 udarcev iz komolca in 10 udarcev s pestjo iz rame. Če se nam slučajno ta klada podreže, ko jo z snežno žago usamimo iz okoliške snežne odeje, je to tudi slab znak. Potem smo pozorni nekako prvih 10 udarcev z dlanjo, pa naslednje 3 iz zapestja so nekako tista meja, kjer še rečemo, da, tudi, da so nestabilne razmere. Če pa moramo še več udarcev izvesti, od 13 udarcev naprej, to je pač nekako po dosedanjih izkušnjah, da je snežna odeja že stabilna. Moramo pa seveda še gledati pri tem udarjanju, kako se ta motnja širi po tem snežnem stolpcu navzdol. Kdaj poči, na kakšen način poče, ali imamo stopnjasto razpoko, ali imamo ravno gladko razpoko, ne, in ali to se dogaja postopoma oziroma nam naenkrat poče. Ne. Pri starejši norveški metodi, ki jo izvajajo na strmini z naklonom 30 stopinj, izrežejo trapezasto klado dimenzij 80x60x20 cm. No in potem, ko to klado obremenimo, ne, z roko potegnemo, bi rekli, narahlo, to je še vedno slabo, če se nam pri tem sproži in potem pri neki srednji pa močni obremenitvi so pa potem to že boljše razmere, pomenijo, da je snežna odeja precej stabilna. To je pokazal tudi naš preizkus. Vendar pa se razmere v snežni odeji lahko hitro spremenijo zaradi vremenskih sprememb, predvsem temperaturnih in padavinskih. Zato je treba njeno stabilnost preveriti po vsaki večji spremembi, praviloma vsaj enkrat tedensko.